Level 4 gangster, najmanjši level od vseh YouTuberjev. Jaz sem elitna forma YouTuberjev, samo enkrat na leto lahko igram Fortnite, to je to. Ne, pa vsak dan, ker drugi nobi, halo. Ha, kdo mi psa strela, da ti jebem vse po spisku, pust mojega psa na mir. Ljudi se strela, pse pa... A, zdaj pa bežiš, ha? Veš, ko lasnik svojega psa začne brant, vsi stran bežite. Lepo zdrav sem skupaj, novi Fortnite video, nov let, nov video, prv video ta let. Gremo Fortnite, sola igra. Upam, da ste me lep lovni... nov let, super. Začnimo prv video s tem, da imam jaz neznanje govorenja. Kap v glav. Te gremo nekam, ki še nisem odkril, a? Poglej to prele... konc je božiča s to musko, Madonna. Kam pa jaz grem? Pejmo tam desno, tam je dobro. Ja, upam, da ste lepo in varno preživeli. To je bilo lepo in uspešno v novem letu. Jaz imam namen ta let na polno skušati, plus to, da bom vsaj 365 videov objavil. Zelo sem potrudil, da bo ful več videov. Ne vem točno koliko, ampak ja. Grevo Mandalorian, lešem Mandalorian ladja, idemo. Jaz glih nisem kaj velik praznoval ta let. A imam jaz slučajno slab internet spet? To je un levo gor znak, a ne? Ja, super, men lega v kurac eskaj. Se lahko jaz nekaj preselim, kaj dejansko dobro ni internet, ne, da moram sranje od telefona uporabljati, mrš. Poizkušte vilke dve. Ja, če ste novi tukaj, prosim, naročite se pa pritisnite like, če vam bo video všeč, hvala lepa za vso podporo, res ste super. Zdaj pa gremo igrati, creator koda ni kvoga, če kdo igra to igrico, obvezno uporabite, hvala lepa za vso podporo. Ta let mi je en mesec Fortnite pomagal, da sem lahko najemnino plačil. Mislil sem, da no mogu plačati, pa sem pa dejansko dobil denar od Fortnite, ker vi uporabite moje kodo, malo sem dobil tok, da mi je pomagal. Ja, zelo dobro. A meni še kar lega, jaz bom znoril, star, znoril bom. Ja, grem tukaj kaj kamp, mogoče bolj parja... Odličen začetek, v glavnem, kar sem hotel reči, da jaz novega leta glih nisem kaj velika preživljal. Z moja punca sva bila doma, ona je zbolela za korono, tako da... Jaz sem pa tudi malo zbolil, sem ne, nisem pozitiven za korono, sem kukr, da imam ono rahlo obliko, veš, prehlaj pa tako malo. Ne, prehlaj? Prehlad? Ja, prehlaj imam od korone, ja. Moje lase se lušči od korone. Sem z mano čist cool, tako da jaz lahko še kar snijam. Jaz sem ultimat. Moje imunske celice ne morem ben uničati, okej? Ka boleza mene vid, kar stran beži, okej? Ampak, punco je pa malo bolj sklatil, tako da sva bolj... Nič delala za nov let. V bistvu sva spala. Jaz sem se tako zbudil 10 minut pred novim letom. 5 minut čez nov let? Sva že spala. Nažalost nisem mogel pržgati tune baterije, ko imam za 200 euro, tako da bom pa mogoče za pravoslaven... Nov let, ali kako, ja, bomo videl. Vsaj unije ljudje, ki komentirajo, ki me hoče ubiti, zato ker sem pirotehniko bržgal, ker živali sedaj ne morajo žvet zaradi mene. Medtem, ki sem jaz to delal ob kamnolomom, ki cel cajt uničujejo, pa eksplozivi, pa vse, ampak ne, unen ognjemet, zaradi tega sem jaz najslabša oseba na tem svetu. Kjer je komentarje, pa tam se dobivaš, ver, zaradi takih stvari, tako... Ja, sem ga dejansko ubol. Ni bilo to malo čude? Na meni še kar legal. Je pa natančnost. Ojoj, pujsek. Ja, zaradi takih komentarjev, kdaj kar ne veš, ab sploh. O, še eden je. Ha, prasec, kdo mi ga vzel? Desno je? A ni bil tam? Ah. Aha. Pismo. Kam si se skril, pacek? Okej. Kaj sem pa jaz zdaj naredil? Ful dobro, dol sem šel, da ima ja višji del. Jaz bi rekel, sem mrtv spet. Slabe odločitve v žule. Ha! Pust me! Daj mi hitro žulene, daj mi hitro žulene, daj mi hitro žulene. Pros! A to pol mojih metkov je šlo v prav... Jaz ne znam te igrce, jaz ne vem, kako ta igrce deluje. Odlično nam gre. Sem pa enega obal, jej, prv kill za nov let. Znoril bom. O, jaz bom tukaj cel Fortnite priživel, sam klele na tej mapci, odlično. Sem jaz res toliko slab v Fortnite, ali vsakeč, ko igram, mislim, da je to najbolj polovljena igrca ever. Ne vem, sam tako feeling. O, ne, dober je. V glavnem pač vedno je v 1% ljudi, ki komentirajo take kozlarije, ki mislijo, da vse vejo, na konc pa nimajo pojma, ker jaz z ognjemetom toliko unesnažujem zemljo, da zaradi enega mene je cel svet unesnažen, okej. Ampak ja, budale od ljudi, jaz krivim reklame. Ne, se štekam, ne, petarde pa to, to je slabo za žvali pa vse, ampak model... Vožnje avto je slabo za žvali, ker vohajo to, grajenje cest je slabo za ljudi, okej?
Za živaline ljudi, za vse ljudi, tako da tišina. Žal. Po mojem so vsi hobi na tem svetu slabi za ljudi, še grejenje, mislim, sajenje dreves je po mojem lahko da je slabo za... Ne vem kva, za neki zih. Sam veliko ljudi je pa uživalo v videu, tako da meni je cool. Dan imate kle kaj za me. Kva me, to je pumpa... Wow! Ključ rabim. Nimam ključa. Lahko ulomim? Poglej ga no, falota. Poglej ga no. A ja? A to je prav tako, a? Super! Skor sem se obal, ker sem dol padel, pa je pa še pol leta trajal, da sem ga sploh ustrelil. Odlično nam gre. Jaz sem pro v tej igrci. A ja, malo sem spet nastavitve spremenil, mičkeno sem znižil igrico, tako da še bolj zgleda kakor drag. Sam hočem, da mi čim manj lega, tako da se upravičujem. Vse kvaliteta itak ni bila nikoli dobra stvar mojih videov, a ne? Haha. Zakaj vi mene sploh gledate? Mene zanima. Zakaj? Ker moj kanal itak umera. Ne vem, zakaj imam jaz skor 40 tisoč naročnikov, pa nič ugledov ne dobivam. Mislim, sej malo štekam, so igrce, ki jih ljudje ne gledajo, pa so še videi krajši, zato YouTube manj promovera, sem... O moj bog, to je glupo. Algoritem pa to vse. A? Sedam je ready. A? A, okej, dej mi lock, jaz imam lock, jaz sem varen. Kdo hoče mojo... Puščico, haha, ko je skličem moj penis, ker je tuk tanek, ne se šala, komedija, haha. Slap juice! Jaz to spijam, pa grem v šolo, začnem tep staldi, a ne? Ej, človek, je bil, gremo iz vidnico. Jeeeke! Zakva, zdaj ustrelil? Koliko je možnost? Nač, da drevo zadanem, ja, to je velikem. Kva če se jaz, ja. Dej grem jaz proti zonu, počas pa bomo videli. O, kako pa tega nisem opazil. Yes, level upil sem se. Kako raba mene level 20, da dobim do znarja, da kupim nov Battle Pass, ker imam 750 nekaj taske. Ja, leveli. Aha, jaz veliko igram to igrico, da rabam levele. Pa pojdimo, počasi predvidevam, da bo veliko ljudi za moje ritje, ampak ni važen. Parkour! Kaj bo ta? Jaz to, a men to še kar lega, ali kva men to vse skrpču? Dej, ali jim lahko na streho? O, en je že bil tukaj. Kak lepo. A? Ja, ja, dej, na, zber, neki, briga me, dej mi mir. Meni gre dosti na etra. Wow, lag. Pa, so vsi na internetu, ki so počeden zel, kva, ali kako je, imam znor, stari. Zakaj jaz nijem optike? Moderni časi, še kar nijem klinčeve optike. Vsaj nijem sosede, ki me gleda masturbirat, kakor v prejšnji bajti, tako da, ja. A se lahko jaz nekam preselim, ker je dejansko vse v redu? Ne? Lag? Super. O, to je človek. Kaj jaz strelam? Aha, aha. Super. To pa sploh ne bomo govoril, kva se je zdaj dogajal. A ja, bomo kar nasred, se mi briga, itak mi toliko lega, da mi je vse. Zdaj že obupu s to igrico pismo. A, ja, ja, slepi ti svojo mami s tem slep džusom, kva mi briga. O, auto. Pšš, en strela auto. Gremo iz vidnico. O, moj bog, nehi lega, ti jom znal. Sem pa dva oba z legom, a? Čestitke men. Kva je bilo? O, šlok. O, hudi, mene je bilo. A, dva sta tam. Tari pa za njemu, a. A to ga kao ni zadel. Ne, sej, zih ni. Dej mi granate, mogoče s tem znak. Granate so vedno odločitev. Aj, te granate ne dosežajo, a. Ja pa ja. Kva je ta parkour? Pa kva se dogaja v te igrci? No, tle, stari, igraš uno, da ne gradijo, ali dje še kar letijo pa vse neki. Ma, jaz sem Marto, meni tak lega, jaz sem noob, sup. Dobra, drugač, ta igrica, meni je ful, jaz uživam. A se sliš, kak mi je dober, sej vem je to všeč, da sem jaz vesel. O, bazookama, kudo. No, to je pa dober ubitek. In spet pa ure, čakajmo na novo igro. Pazi avto, za tabo je. In kako je to preživel, majke ti? Avto ga je zgazil, bazooka zraven njega, to her. Ne, ne, ne. Fortnite tako ni nič realističen. Pa kaj to, četvrta runda že, ne se mi gre kar dobro. Super, zdaj mi pa še lula, to je zanimiva igra, zdaj bom živčan v sanja in od igrce. Ej, kva me te tam urkan, madona. Oko, tornado. Kam jaz grem, kaj, lej, tam zgleda, dober. O, pozdravljen, kam pa greva? Jaz sem zamešil, a ti kam greš? Grem jaz sem, jerim sem. A, men lega, kle ni nič, kle je spolni urožje in men lega. In tam levo je človek, lej človek je tam.
Da mi orožje, men lega. Men lega. Zelo. No, saj enega sem lahko bol in... Op, tinka mi legla. O. A, super. Na, obol se bom. Na, na granate. Na mrš, kurc. Če kar nisem mogel parkour gor, kako kar nisem mogel plezat gor? To zveni jako kar izgovori, niso, ne, ne, super. Jerim scet in to bo zdaj zadnje. Dej, gremo na polje, tam zgleda najbolj ravno in varno. Ali pač, v tem letu se hočem sred gozda preseliti. Sam tam je pa tudi slab internet, kam ne se zdaj preselim, to je štala. Sram denar, da rim obaj to na samo. Imam dost, da mi sosedje do 2 zjutraj musko nabijo. Stari, kdo začne ob 10 musko predvaj? To je zdaj vprašanje. Dobar dan, men lega, odlično. Ne, zjutraj mi tako je, 3 ure sem rabil, da se internet dejansko zbudu. Ko, reseteraš vse, ne dela. Važen, da so računi zaplačat skozi dobri, ja? To so pa skozi redna stvar. Dobro, ščit imamo, odličen začetek, toliko slabši konec. O, ta assault rifle je tako dobro, sam ne odbliz. O! A ste videli ta lag? Jaz odprem, pa traja. Zato rim pa sam nazaj Rise of Nation igra, tam saj interneta ne rabim pisma. Olej veternice, školik je to slabšele za naravo, a? Kaj pa oni, ki meni jamrajo v pirotek? Lej, da što, boge ptiči se zaletijo v veternice. Kjer lag jaz, o moj bog. Ja, Veš to, ne, to je pa smeh, ki se ti zmeša, super, odlično, rad imam življenje. A tako bomo začeli let, odlično, jaz bom let začel s slabim internetom in s korona obajt, odlično. Bom jaz namer, ne skrb, se ne, se zakaj plačujem 23 evrov na mesec, zatole, ne, da internet kole dela. Zato, da imam max hitrost 10 mega, ki pa ponavad pa 1 mega, še, aha, a gremo kar samomor narest. Ole, človek! A! Aha! Jaz delam! Odlično! Jaz ne morem te igrice igrati, ker moj internet je debil. Hvala lepa ste gledali ta video, upam ste imeli fajn in srečno v začetku novega leta. Aj, čau!